Zavedamo se, da nismo v središču vaše pozornosti. A vedite, da ste v našem središču vi. Zato za vas nenehno razvijamo in izboljšujemo priročne rešitve, s katerimi smo vam na voljo vedno in povsod, ko nas potrebujete. Nikoli sami. Zavarovalnica Sava.
Zavedamo se, da nismo v središču vaše pozornosti, a vedite, da ste v našem središču vi. Zato za vas nenehno razvijamo in izboljšujemo priročne rešitve, s katerimi smo vam na voljo vedno in povsod, ko nas potrebujete. Nikoli sami. Zavarovalnica Sava.